Pogovor o. Volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije 2024. Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V prvih dneh oktobra bodo potekale 7. volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Najprej bodo svetnike, ki jih bodo zastopali naslednja 4 leta, 2. oktobra volile pravne osebe članice zbornice, v nedeljo 6. oktobra pa bodo svoje predstavnike volili kmetice in kmetje, ki so po zakonu o Kmetijsko-gozdarski zbornici obvezni člani te največje kmečke stanovske organizacije. Za svetniška mesta se na letošnjih volitvah poteguje kar 12 list kandidatov. 7 je prisotnih vseh ali v večini območnih enot, 5 list pa kandidira le v okviru ene območne enote Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Na Radio Ognišče smo vse sodelujoče liste povabili, da v naših predvolilnih oddajah predstavijo svoje stališča in obljube kmetom in kmeticam pred prihajajočim mandatom. Na povabilo se je odzvalo 9 list, prvemu soočenju mnenj pa boste lahko prisluhnili v nadaljevanju današnje nekoliko daljše oddaje Pogovor o, v kateri bodo predstavniki vseh list najprej predstavili pogled na po njihovem mnenju najbolj pereča vprašanja kmetijskega področja in tudi vizijo rešitev, ki jih bodo uresničili, če bodo izvoljeni. V drugem delu se bomo ustavili ob zapletenem odnosu med naravovarstvom in kmetijstvom, kjer je slednje po pravilu v podrejenem položaju. Vprašal jih bom tudi o tem, kaj bodo storili, da bo dosežena večja enotnost znotraj kmečkih vrst, predvsem pa enoten nastop do oblasti in drugih inštitucij, ki posegajo na področje kmetijstva. Na koncu pa bo vsak od predstavnikov imel priložnost, da kratko nagovori poslušalke in poslušalce in jih seveda tudi povabi na volitve. Veliko povemo, tudi z druge strani. Na naše vabilo so se torej odzvali v 9 listah. Iz Društva Slovenski kmet Barbara Lombar-Virant, Društvo Forum za kmetijstvo in podeželje SDS zastopa dr. Jože Podgoršek, Kmečko listo Društvo za razvoj kmetijstva in podeželja Peter Vrisk, Združenje Slovenske kmečke iniciative Boštjan Slemenšek, Kmečko društvo Nova Slovenija Janez Beja, Društvo Slovenska kmečka zveza Žiga Kršinar in Društvo sindikata kmetov in Društva za razvoj kmetijstva oziroma listo Romana Žvegliča pa aktualni predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič. Na letošnjih volitvah v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije se za svetniška mesta poteguje tudi 5 list, ki so prisotne samo na območju ene območne enote Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Našemu povabilu k sodelovanju sta se odzvali le 2 listi. Rok Sedminek, ki se svojo listo poteguje za glasove na območni enoti Celje, in magister Anton Huhler, ki kandidira na območju območne enote Ptuj. Za prvi del današnjega soočanja smo vse predstavnike list prosili, da izpostavijo 3 oziroma 4 največje izzive novega mandata na kmetijskem področju in rešitve, ki jih imajo pripravljene za te izzive. Prvi so se na povabilo odzvali v Kmečkem društvu Nove Slovenije. Hribovski kmet Janez Beja pravi, da bo prihodni mandat zelo zahteven. Ja, najprej seveda en lep pozdrav v imenu Kmečkega društva Nova Slovenija. Izzivov je veliko. Tako, bom rekel, tekočih, ki, bom rekel, so postali odprta vrata za nov mandat. Še več izzivov pa verjetno bo prinesla sama narava tekom mandata in tudi vladajoča koalicija, ki vemo, da niti približno ni naklonjena našemu stanu, kmetijstvu in gozdarstvu. Seveda kot prioriteta je ukinitev katastrskega dohodka. To se mi zdi zelo nujno, ker katastrski dohodek je res en približek, pavšal
ocene na površino. In žalosti me, da že Marija Terezija je znala oceniti, kaj se lahko pridela na določeni površini, sedaj v digitalizaciji se pa tega več ne da. In res me skrbi, da politika ta katastrski dohodek jemlje kot en dohodek, ki ga je treba pobrati brez osnove, brez dejanskega stanja. Še mogoče boljša in večja prioriteta kot je katastrski dohodek so naši mladi. Treba je oblikovati takšno politiko in takšno birokracijo, da bo vzdržna na dolgi rok. Saj tako iz ekonomskega kot birokratskega vidika. Lejte, mladi se če dalje manj odločajo za prevzem kmetij in njim je treba omogočiti takšno politiko in takšno ekonomsko vzdržnost, da se bodo odločali. Vsem ostalim, ki pa kmetujemo, je pa treba postaviti takšne pogoje, da bomo nadaljevali in ohranjali krajino in kmetovanje. Zveri in divjad je rak rana, da ne rečem, že vseh 30 let, ampak tu nismo naredili skoraj še nič in če ne bomo tu naredili korenite spremembe v smislu zmanjšanja, korenitega zmanjšanja staleža zveri in divjadi, bomo res zapirali predvsem planine in tudi hribovske kmetije. Pritisk na gozdove postaja brutalen. Tako iz vidika nevladnih organizacij, kolesarjev, vseh, ki seveda obiskujejo gozd. Lastnikom moramo omogočiti večjo vlogo pri oblikovanju gozdno-gospodarskih načrtov in jih vključiti v same procese. Ne pa jih samo obveščati, kaj je vlada sprejela z zakonom, uredbo in tako naprej. Prav tako moram obdavčitve v gozdovih prilagoditi možnemu poseku in spravilu. Vemo, da imamo v Sloveniji zelo težke pogoje za spravilo lesa in tu se pristojbina za gozdne ceste in tako naprej nič ne upošteva. In te zadeve je treba sigurno urediti, ker le tako bomo morda kakšnega mladega prevzemnika in kakšnega kmeta obdržali na teh hribih. Tako Janez Beja iz Kmečkega društva Nove Slovenije. Kako pa tri oziroma štiri največje izzive novega mandata vidijo v kmečki inicijativi? Boštjan Slemenšek meni, da so volitve pravi čas za premislek o sami vlogi Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. KGZS se moramo zavedati, da je nevladna organizacija kmetov, ki svoje člane tako kot fizične in pravne osebe zastopa pred vlado Republiko Slovenije in je naš glavni zagovornik z njo. Ampak je velikokrat prav tako le ujetnik te, predvsem zaradi konflikta interesov, saj delovanje služb sofinancira proračun Republike Slovenije in potem tukaj pravi izziv izveni. In treba se zavedati, da KGZS, marsikdo od članov KGZS in tudi sveta ne ve in ne razume delitve dela in nalog zaposlenih v okviru le te ali pa služb, ki so financirane iz proračuna. In seveda je treba vedeti, da kmetijsko-gozdarski zavodi, kako tudi osemenevalni centri in testne postaje ter zrejni centri so samostojne pravne osebe pod krovno streho kmetijsko-gozdarske zbornice. Danes je zelo pomembno, da kmetijsko-gozdarska zbornica dobi pravo poslanstvo, ki ga narekuje zakon in ustavni akt, le te, da se zadovoljstvo članov izkaže čez 4 leta, za udeležbo na volitve tam vsaj 25% in ne tako kot do sedaj pod 10%. Seveda pa je treba razmišljati o spremembi zakona in ne v smeri ukinitve, ampak v višjem stopnem pragu iz naslova KD-ja ter izenačenjem pravnih oseb in cerkve z fizičnimi osebami omejitvijo mandatov le teh. Saj imajo 13 prostovoljnih članov, in kmetije, ki ima KMG MIT, se šteje kot član, ne? Tako Boštjan Slemenšek v imenu Kmečke inicijative. Poslušate Pogovor o. Naročite se na podcast oddaje na radio.ognisce.si.
Kako na največje izzive na področju kmetijstva gledajo v Slovenski kmečki zvezi, pa bo v nadaljevanju oddaje povedal Žiga Kršinar. Ja, zdaj je kar nekaj več kot štirje, ne? Ampak glede na to, koliko imamo tukaj časa, bi jaz rekel, da je gotovo najbolj pereč problem staranje kmetijske populacije. Tega se nihče ne zaveda. Govori se samo še o mladih kmetih in o prevzemnikih. Vsi vemo, koliko mladih kmetov, ki so bili prevzemniki, zdaj po teh obdobjih, ki so predpisana, še kmetuje. Ta procent je zelo majhana. Ne? Vsi se samo trkajo po prsih, koliko je mladih prevzemnikov, nihče se pa ne vpraša, kaj so te mladi prevzemniki naredili za samo oskrbo Slovenije. To se mi zdi en ključnih problemov. Populacija se nam stara. Kdo bo sploh še kmetoval, ko bomo mi, ki smo zdaj mladi v narekovajih še, ne, delali, kdo bo še to delal. Se pravi, velika večina mladih prevzemnikov gre po tem obdobju v službo. Zakaj? Ker na kmetiji ne vidi svoje priložnosti. Ker so te podpore za mlade prevzemnike, za moje pojme, premajhne. Teh 40 tisoč evrov, 42, tako je, je čist premal denarja za to, da lahko nekdo na kmetiji nekaj naredi. Naredi nekaj tako, da mu bo potem to prinašal kruh. Treba bi bilo te podpore zvišati, jih dodeliti res ciljno tistim, ki imajo namen delati in temu jo potem tudi imeti neke rezultate. Problem se mi zdi, da bi bilo potem tudi daljše obdobje same zaposlitve za to potrebno. A ne? In potem bi res te mladi prepoznali neko dodano vrednost, bi mogli imeti. Zdaj, da greš ti s to investicijo nekaj 10 tisoč evrov graditi nek hlev, da boš potem pitance prodajal v zadrugo, to ne pije vode. A ne? Treba je te ljudi usmeriti v tržno kmetijstvo, v direktno prodajo strankam in v dodano vrednost. Drugi izzivi so birokracija in še enkrat birokracija. Ne? Jaz sem tudi kmet in se srečujem s tako birokracijo, ki je v drugih državah nepredstavljiva. Recimo od sama čakanja na gradbena dovoljenja, nezmožnost širitve in selitve kmetije. To so stvari, ki se izvlečejo izredno dolgo, sami OPN-ji občin kmetom niso naklonjeni. A ne? To so te stvari, ki bi bilo potrebno urediti po vzoru Avstrije. A ne? In tukaj jaz vidim glaven problem. Se pravi spet birokracija in pod birokracijo tudi obdavčitve dopolnilnih dejavnosti. Dopolnilne dejavnosti so dejavnosti, ki prinašajo dodaten zaslužek kmetijam in tudi te dopolnilne dejavnosti bi obdavčili po vzoru Avstrije, kjer je vsaka primarna dejavnost obdavčena pod primarno in vsaka dopolnilna dejavnost pod dopolnilno in vsi pragi so tudi jasno določeni. Seveda, koliko denarja pri nas se pa zdaj te stopne precej nižajo in spet bo to tista stvar, ki bo udarila ljudi, ki delajo, med njimi smo pa tudi kmetje. In še ena stvar, ki bi jo rad podaril, je pa to, da smo se zdaj fokusirali samo na ogromne kmetije in na ogromne investicije. Oba veva, da neka kmetija, družinska kmetija si investicije nekaj milijonov evrov ne more privoščiti. Saj jaz si jih ne morem. In male in srednje kmetije so tiste kmetije, ki trenutno obdelujejo Slovenijo, da je taka, kot je. Lepa obdelana. In te kmetije tudi pridelujejo hrano, na to se pozablja. In se mi zdi, da je tukaj izredna nepravična razdelitev sredstev investicij. Vnaprej so pripravljeni razpisni pogoji se prilagajajo določenim kmetom in razpisni pogoji se potem tudi popravljajo. In veliko teh kmetij, ki delajo, imajo dopolnilne dejavnosti, na njih živijo mlade družine, se na razpise niti ne prijavljajo, ker vejo, da nimajo nikakršne možnosti, da bi na razpisnih pogojih uspeli. Če pa so te možnosti vsaj malenkostne, je pa potem investicija tako draga, ki potegne za sabo vso birokracijo spet, a ne, da se za to ne odločajo. In potem vemo, da ta generacija bo še kmetovala, njihovi otroci, pa najbrž s tako opremo in s tako zastarelo hlevi in vsem tega ne bodo več počeli. Tako kmet Žiga Kršinar, predstavnik Slovenske kmečke zveze. Peter Vrisk, predsednik Kmečke liste, Društva za razvoj kmetijstva in podeželja, pa je prepričan, da bi morala biti Kmetijsko-gozdarska zbornica veliko bolj živa in proaktivna. Prvo, kar je, bi rekel to, da v tem prihodnem mandatu bo morala Kmetijsko-gozdarska zbornica delovati bistveno bolj aktivno in tudi bistveno bolj učinkovito. In tudi mogoče strokovno, na vse zadnje, na zborničnem uradu je nekako 60 zaposlenih, sami vrhunski strokovnjaki
in bi vodstvo zbornice moralo bolj dati veljavo tem strokovnjakom, da razlagajo določene strokovne zadeve, kajti ko se gre za to, da si kmetje izborimo neke bonitete, ne moramo govoriti kar po domače brez argumentov, ampak mora biti to tehno, premišljeno, preračunano, da tisto pač kar rečemo, da za tem tudi stojimo. To je ena zadeva. Drugo, kar bi rekel, je to, da pogrešam to, da je zbornica premalo prisotna v Bruslu. Moja osebna izkušnja, pač ko sem bil tudi predsednik zbornice, sem bil tudi podpredsednik Kope Kočeke v Bruslu. Bilo je sicer zelo naporno, ker je usklajevati vse te aktivnosti ni enostavno, ampak na zbornici tudi so ljudje, ki so zadolženi za evropske zadeve. Če ne predsednik ali pa direktor, bi morala ta ekipa te zadeve pokrivati. Zakaj? Zato, ker vsa kmetijska politika evropska se začne dogajati v Bruslu. Tam so prvi tisti začetki, ko se pogovarjamo o novem finančnem obdobju in takrat, če nisi zraven, potem je zamujeno. Potem, ko je nek ukrep že sproveden in ga že dobimo na mizo tukaj v Sloveniji, ponavadi ne moremo nič kaj več postoriti. To je ena velika rak rana delovanja zbornice v zadnjih letih, da se pravočasno zadeve ne urgirajo in da potem post festom, ko je že zamujeno, potem se neki protestira in se, pač se neke zahteve postavljajo. Če bi, vem samo, kako ta zadeva poteka, če bi Slovenija tako majhna in v ničemer ne vpliva na, bi rekel, kmete v ta velikih evropskih državah, da z spretnim lobiranjem, z dobrim poznavanjem slovenskega kmetijstva, evropskega kmetijstva in vseh širše teh političnih zadev, se da v Bruslo pravočasno marsikaj spogajati, ampak mora biti pravi človek na pravem mestu v pravem času. To je en velik problem in problemi, ki se v teh zadnjih letih niso pravilno reševali ali pa sploh se niso reševali, ali bodo pred nas prišli v naslednjih letih. Kajti v kmetijstvu je treba vedeti, da se problemi pojavljajo ne od danes do jutra, ampak od danes mogoče čez leto, dve leta, tri leta. In tudi zdaj se že govori o novem finančnem obdobju po leta 2027 in ne vem, če sploh kdo se ali pa se kdo že aktivno pogovarja v Bruslu o teh zadevah. Kaj sploh mi hočemo? Tako da to je eno tako drugo izjemno pomembno področje, ki pač kmečka lista smo tu že aktivno delovali, uspešno delovali in to je pač ni zdaj izvene, da zveni kot kritika za te ekipi, ampak čist dejansko, tako kot sem povedal, je tu bo potrebno postoriti več. Tako Peter Vrisk, predsednik kmečke liste. Poslušate Pogovor o... Naročite se na podcast oddaje na radio.ognisce.si. Naslednje je z nami Društvo Forum za kmetijstvo in podeželje SDS, ki se je že celo leto pripravljalo na tokratne volitve v Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije. Dr. Jože Podgoršek pravi, da so po Sloveniji organizirali 35 okroglih miz. Izpostavlja pa naslednje izzive. Z našim forumom smo se lotili priprave na volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice že od samega začetka zelo zares. Že praktično eno leto smo delali na terenu in preko 30 okroglih miz organizirali z namenom, da vendarle vsebinsko podpremo te volitve. In na teh okroglih mizah se je seveda pojavilo kar nekaj različnih idej, ampak lahko izluščimo nekaj najpomembnejših. Nedvomno je pomembno, da se bomo zauzemali za ukrepe, ki bodo ohranjali samo oskrbo na področju živnoreje in izboljšali samo oskrbo na področju rastlinske pridelave. Ne nazadnje postavljamo družinsko kmetijo v center samo oskrbe in prehranske varnosti v naši državi, tudi na podlagi preteklih izkušenj, ki so bile v Sloveniji, v Evropi zaradi COVID-a, zaradi vojne v Ukrajini in ne nazadnje tudi zaradi nekaterih prodaj, nekaterih največjih nosilcev kmetijske in živilsko-predelovalne industrije v naši državi. Velik pomen bomo dali ukrepom za mlade kmete, za pospeševanje pomladitve od različnih ukrepov, kot so uvrstitev kmetijskih poklicov med deficitarne poklice, potem tudi skrb za prenosnike, torej za tiste stare lastnike, ki predajajo kmetijo novim mladim lastnikom in pa seveda v sklopu podpore družinskih kmetij in tudi mladih prevzemnikov poskrbeti za to, da bodo lahko
pri prometu s kmetijskimi zemljišči ali pa pri najemu kmetijskih zemljišč imeli lokalni družinski kmetje, mladi kmetje, vendele neko pozitivno konkurenčno prednost, da bodo lažje dostopali do zemljišč, da bodo lahko povečevali svoj obseg pridelave. Ne smemo pozabiti tudi na območje z omejenimi dejavniki. Slovenija vendarle je tukaj med vsemi državami v Evropski uniji tista država, kjer je teh območij daleč največ. 3/4 kmetijskih zemljišč v uporabi je na območjih z omejenimi dejavniki. Tukaj se bomo zauzemali za prevetritev točkovanja OMD, OMD točkovanja in s tem tudi plačil, kjer smo v pogovorih s kmeti vendarle identificirali nekatere težave. Ena od teh je tudi nadmorska višina in upoštevanje, preveliko upoštevanje v nekaterih primerih lete pri točkovanju. Primer Haloze in podobni deli Slovenije, kjer so ta območja na nizki nadmorski višini in zato tudi plačila tudi po našem mnenju neprimerno nizka. In zato bo treba tukaj poiskati nekatere rešitve. Ne nazadnje za ta območja je potrebno poiskati še kakšen drugačen finančni vir, druga sredstva in v enem delu morda iz kmetijskega budžeta ali pa tudi iz nekmetijskega. Tukaj imamo vedno malo v mislih podporo turizma za ohranjanje teh podeželskih območij, ker ne nazadnje lepa obdelana Slovenija je tista, ki na nek način generira tudi turizem v naši državi. Pa da ne pozabimo tudi na gozdarstvo. Tudi tukaj se bomo zauzemali za večji pomen gospodarske funkcije, torej lastnikov gozdov, sečne in ne nazadnje tudi gozdno-lesne verige, od drevesničarstva naprej, zato da bomo lahko zagotavljali tudi vse pogoje za gospodarjenje, ne nazadnje tudi za umetno obnovo. V zadnjih letih ugotavljamo, da je to kar pomemben ukrep v našem gozdarstvu. Torej, zavedajoč se te težave, je pomembno je odpreti tudi vprašanje morebitnih odgovornosti pri vstopu v gozdove. Vemo, da v slovenske gozdove lahko vstopi kdorkoli, načeloma je pa za večino stvari odgovoren lastnik tega gozda. Tako dr. Jože Podgoršek iz Društva Forum za kmetijstvo in podeželje SDS. Zdaj pa je z nami Barbara Lombar-Virant, nova predsednica Društva Slovenski kmet. Ja, lep pozdrav vsem. V Društvu Slovenski kmet vidimo rešitve za izzive trenutnega kmetijstva. Prvi izziv, s katerim se moramo soočati, je položaj in ugled kmeta v slovenski družbi. Kmet je steber naše prehranske varnosti in ne smemo dovoliti, da se njegov pomen v družbi zmanjšuje. Borili se bomo za poštene in pravične pogoje kmetovanja, kjer bo kmet spoštovan in cenjen, saj slovenska hrana raste samo v slovenski zemlji. Drugi izziv, s katerega je potrebno zelo dobro nasloviti, je varovanje kmetijskih zemljišč in zagotavljanje pravice do kmetovanja. Ne smemo dovoliti, da bi kdo drug, kakor kmet, gospodaril na naših njivah. Slovenski kmet mora imeti prednost pri upravljanju zemljišč, zato bomo ustrajali pri takošnji uresničitvi protestnih zahtev. Če želimo zaščititi naravo, ne pozabimo na človeka, kmeta, ki jo obdeluje. In pa še tretji izziv, ki se nam zdi zelo pomemben, je pravična porazdelitev subvencij. Plačila morajo prejeti tisti, ki dejansko obdelujejo zemljo. Zagotoviti moramo, da bo do OMD plačila pa investicijska sredstva, kakor tudi vsa ostala plačila, namenjena kmetu. In to kmetu, ki se prizadeva ohraniti kmetijstvo v pridelavi hrane in hkrati razviti svojo dejavnost. Podpreti moramo znanje stroke za pridelavo hrane, s katero bomo povišali samo oskrbo in pa seveda, najbolj pomembno, pravične odkupne cene za kmetovo stabilnost. To je nujno pomembno, prijem bo prepozno, če že ni. V Društvu Slovenski kmet nam je mar za slovenskega kmeta, zanj se bomo zauzemali. Tako Barbara Lombar-Virant, nova predsednica Društva Slovenski kmet o izzivih prihodnih 4 let. Za konec tega prvega dela soočenja mnenj pa še pogled Društva članov Sindikata kmetov in liste Romana Žvegliča. Z nami je Roman Žveglič. No, izzivi so vsakodnevni in veliki, ampak kar je ključno in strateško, ne, je seveda
se že takoj začeti pripravljati na nov strateški načrt, strategijo kmetijstva. Tukaj mora biti poglavitna tema zaščita najboljših kmetijskih zemljišč, da se na njih zagotavlja pridelavo hrano, se pravi proti tem okoljskim poskusom. Druga stvar pa seveda uvesti dodatne oprostitve za kmete, oprostitev komunalnega prispevka, to se zdaj že tudi dogovarjamo, dvig stopnje investicijskih olajšav, pa seveda povezati to kompletno kmetijstvo, se pravi ne samo kmetijstvo, tukaj je pomembno, se pravi organizacije, strukture, ki delujejo na kmetijstvu, gozdarstvu in seveda tudi ribištvo je te v našem segmentu, ki ga pa seveda se zelo veliko pozablja. Tako Roman Žveglič v imenu Društva članov sindikata kmetov in liste Romana Žvegliča. Eno od temeljnih področji, na katerem bo moralo vodstvo Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije v prihodnjem mandatu aktivno in predvsem proaktivno delovati, je področje ohranjanja narave v povezavi s kmetijsko pridelavo. Medtem, ko so se tako imenovane okoljevarstvene nevladne organizacije zelo razmahnile in imajo zadnja leta v svojih rokah tako izvedbo številnih naravovarstvenih projektov, kot tudi monitoring in raziskave, ter z nekaterimi inštitucijami na področju varovanja okolja snujejo tudi ukrepe kmetijske politike in celo zahtevajo uvedbo režimov na kmetijskih zemljiščih, kmetje konkretno čutijo njihov pritisk in poskuse omejevanja pravice do kmetovanja in lastninske pravice nad kmetijskimi zemljišči. O tem se bomo ustavili v tem drugem delu današnje predvoljune oddaje Pogovoro. Barbara Lombar v imenu liste Slovenski kmet pravi, da mora Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije prevzeti vodilno vlogo pri zaščiti kmetov pred izsiljevanjem naravovarstvenikov. Ja, če bomo z volitvami pridobili možnost vodenja in soodločanja v KGZS, podpiramo dejstvo. KGZS mora prevzeti vodilno vlogo pri zaščiti kmetov pred nepotrebnimi pritiski okoljevarstvenih organizacij. One nimajo realnega stika z vsakodnevnimi izzivi kmetovanja. Strmeli bomo k izkoriščanju povezav in dobrih praks iz tujine, ki so že pokazale primerne rešitve. Prvovrstno pa je, da ne zgolj vodstvo zbornice, ampak res vsi, se pravi kmetje, strokovni organi, institucije, stopimo skupaj in najdemo najboljše možne rešitve za kmeta. Ključno je, da vse te rešitve potem uspešno implementiramo v politike, predvsem v kmetijsko politiko, kakor tudi ostale in jih znamo zagovarjati. Rešitve vidimo v opolnomočenju zbornice in vseh njenih organov. Se pravi, kmet in zagovorniki kmetov bi morali biti pomemben, številčnejši in tehnejši deležnik pri vseh odločitvah, tudi okoljevarstvenih. Boštjan Slemenšek v okviru kmečke inicijative pa meni, da so okoljske nevladne organizacije v veliki meri le porabniki proračunskih sredstev in bi jih bilo potrebno usmeriti k udejstvovanju na drugih področjih. Ampak treba se zavedati, da kmetje smo tak tisti, kateri smo ohranili našo naravo in pokrajino tako lepo in zanimivo in smo tudi posredno najcenejša komunala. Treba je pa povedati, da te nevladne organizacije bi bilo potrebno usmeriti na druge sektorje, se pravi na gospodarstvo, na podjetja, naj se obadajo z njimi več, ker kmeti smo edini tisti, ki v naravi že tako delamo z naravo in delamo za njo in skrbimo za njo. V Kmečkem društvu Nove Slovenije pravijo, da je kljub konfliktom, ki se dogajajo v relaciji kmetijstvo-naravovarstvo, v zadnjem času vendarle čutiti nekaj pozitivnih sprememb. Prepričani so, da je potreben spoštljiv dialog med obema stranima. Janez Beja. Moramo vedeti, da nevladne organizacije, predvsem okoljevarstvene nevladne organizacije, dobivajo ogromna sredstva iz strani nas, davkoplačevalcev. In več denarja dobijo, bolj so glasni, bolj so močni. Kljub temu opažamo,
da so majhne spremembe. Težava je v tem, da ker se ne znamo poslušati, ker se ne znamo pogovarjati z nevladnimi organizacijami, temi okoljevarstvenimi, prihaja do konfliktov. In če pogledamo samo srednje in male kmetije, katere zavzeto zagovarjam in zagovarjamo v Kmečkem društvu Nova Slovenija, mi nekako kmetujemo in redimo živali okolju prijazno in ne onesnažujemo. Živali, črede imajo ugodne pogoje in ne vidim nobene težave, da bi srednje in male kmetije imele kakršenkoli konflikt z temi okoljevarstvenimi organizacijami. Res pa je, da jih je treba podučiti, res je, da se je treba z njimi pogovarjati, predvsem pa moramo začeti spoštovati en drugega in se zavedati, da kmetje obstajamo že tisočletja. Mi smo kmetovali in redili živali, ko okoljevarstvenih organizacij še ni bilo, pa kljub temu narava je in živali tudi. Na posvetih, ki jih je Forum za kmetijstvo in podeželje pri SDS organiziral minulem letu, je bilo veliko krat slišati žolčne besede prisotnih kmetov nad pritiski, ki jih na kmetijstvo vršijo tako imenovane okoljevarstvene organizacije. Kakšno je torej stališče Foruma za kmetijstvo in podeželje pri SDS, dr. Jože Podgoršek? Ja, tukaj se strinjam s to ugotovitvijo. Nevladne organizacije v zadnjih letih imajo izjemno moč, ne nazadnje tudi močan vpliv, tudi s podporo aktualne politike, in tukaj mislim, da je narejena škoda slovenskemu kmetijstvu. In zato bo potrebno dvigniti sam pogled na slovenskega kmeta, mu dati neko bistveno višjo vlogo, ne nazadnje kmet skrbi za prehransko varnost, opravlja najbolj plemenito delo, prideluje hrano, ne, ki torej včasih je hrana pomembnejša od orožja, in zato menim, da je prav, da temu kmetu damo to vrednost tudi v družbi. Zagotovo se bo morala zbornica v tem delu bistveno bolj potruditi za to, da bomo dali kmetu to njegovo vrednost v splošni družbi in nastopati kot ena od nevladnih organizacij z jasno vizijo. Zbornica ima še to moč, da ima v svoji sredini izjemno veliko strokovnjakov, kmetijskih strokovnjakov, gozdarskih strokovnjakov in lahko vse te želje, o katerih sem zdaj govoril, da bi pomagali kmetu, lahko vse te želje tudi podkrepimo z znanjem, torej z argumenti in ne zgolj z načinom, mi mislimo, da bi bilo nekaj najbolje, ampak vendar lahko zbornica vse te spremembe doseže z argumenti stroke. Vzrok za težave na ravni kmetijstvo in naravovarstvo ima že dolgo brado, pa pravi Peter Vrisk iz Kmečke liste. V Kmečki listi se tega problema zavedamo in tudi bom lahko govorim iz izkušenj mojih iz preteklih let, iz mojega udejstvovanja v Bruslu. To je pa dejansko problem, ki se dogaja ne samo v Sloveniji, tudi na evropski ravni. Že 10-15 let nazaj je nekako Evropska komisija dala velik poudarek nevladnim organizacijam, tudi tistim, ki niso področja kmetijstva. Že takrat smo se na teh plenarnih zasedanjih srečevali skupaj predstavniki kmetov, na drugi strani pa ti naravovarstveni predstavniki, da jih ne naštevam, ko jih je res ogromno. To so bili izjemno, bi rekel, številčni sestanki, tudi po 400-500 ljudi v enem prostoru. Komisar Čiolos je takrat začel ta sistem dela ovajati in rekel, glejte, tu ste zdaj kmetje, ste potem predstavniki drugih organizacij, zdaj pa si med seboj povejte. Ne? To so bile tisti prvi sestanki izjemno mučni, ker da ujameš neko razumevanje, to traja, to ni kar čez noč. Ne? In to je problem, ki pač ne vem, kot sem rekel, ni v Sloveniji, samo je tudi v Bruslu in zato se tukaj pojavlja izjemno veliko tudi nekih pretiranih zahtev. Seveda, kmetje smo prvi varuhi narave, prvi varuh in tega se zavedamo in če komu je nam pomembno, da je narava čim bolj naravna, čista, da tudi dive živali obstajajo, vendar mora pa tu biti neka meja in ne vem, bom dal en praktičen primer, lejte, ki je res tak zelo, zelo evidenten. Ne? V Sloveniji v glavnem kmetujemo, bi rekel, imamo nive na težjih zemljah. Ne? In zdaj seveda je prepoved preoravanja jeseni. Vsak pameten kmet že
50 pa 100 let nazaj je zemljo preral jeseni, da je zima to zemljo premrznila in potem si spomlad lahko obdelo. Zdaj imamo pač to zahtevo, da lahko orjemo šele po 15. februarju. Poglejte, to je zadeva, ki nobenmo nič denarja vzamemo, ki nobenega nič ne košta, mi pa kmetje, ki pa zdaj moramo tako delati, pa bistveno teže to zemljo obdelamo, bistveno več goriva porabimo in tako naprej. To je taka zelo banalna, no, ampak jo rad dam za primerjavo. Tako stvar bi mogel enostavno v pravem času na pravem mestu izpogajati in raznih teh čudnih zahtev je ogromno in tu bi pač bilo potrebno, da zbornica, ko se take zadeve pojavijo, res, torej, kot sem že prej povedal, strokovno jo dragira, da strokovno predstavi zadevo najprej slovenski tudi širši javnosti, da razume, ne da reče kmete, ker nekaj se bunta, ampak glede, proti temu smo zato, ker je to tako pa tako, strokovno. Žiga Kršinar v imenu Slovenske kmečke zveze trdi, da je na področju naravovarstvenih pritiskov na pravico do kmetovanja prišel čas tudi za pravno postopanje. Nič več o kmetijstvu brez kmeta. Vsi vemo, da v tujini se strokovne službe sestajajo, med katerimi tudi kmet in kmečke organizacije določijo, kateri strokovnjaki bodo zastopali njihove interese. Zdaj v Švici, če ste spremljali apado referendum o zaščiti narave, se pravo še dodatni zaščiti narave, ne? In v Sloveniji imamo izredno zaščiteno naravo, vsi v bistvu delujemo, praktično, če gledamo evropski nivo, delujemo na ekološki način kmetje in tega se morajo zavedati tudi naravovarstveniki. Tukaj bi jaz vključil noter strokovnjake, se pravo povezal bi vse strokovnjake iz kmetijskih strok in bi jih nujno dodal ali pa naredil pač svoje svetovanje, kjer bi te strokovnjaki zbirali podatke in bi začeli operirati s podatki. Ker danes nam nevladne organizacije postrežejo z nekimi fotografijami, ki jih včasih tudi ukradejo z interneta, pa sploh niso iz Slovenije, ne? In pa s tem zbujajo neko sočutje pri ljudeh, ki nasedajo na take fotografije. Ne? Slovenski kmetje v veliki večini so dobri skrbniki živali, in je treba to spoštovati. Tistih par procentov pa strogo kaznovati in jim prepovedati nadaljno rejo živali, kateri delajo grdo svojo rejno živino. Jaz bi se lotil tukaj nevladnikov tudi spravno službo, ker se mi zdi, da imamo v Sloveniji dobre pravne strokovnjake na področju kmetijstva in bi mogli potem oni tudi svoje oddelati, da te razne stvari, ki so pravno neuzdržne, v teh primerih tudi padajo. Ne? Se pravi, enkrat mi je en kmet rekel, ne, ko se gre okoli velike planine, pa zaščite velike planine, ne. Kdo je ohranil veliko planino, če jo ni kmet? Če jo pa nekdo drug, ne mi pa to dokaže. In veliko planino vsi se zdaj tolčejo po prsih, vsi naravovarstveniki so zdaj pametni, ampak skozi dolga stoletja je veliko planino ohranil izključno in samo kmet. In kmeta je treba vprašati, kaj ne zdaj s to veliko planino se dogaja v prihodne. A ne? In jaz zagovarjam po vzoru Avstrije tudi območja brez volka, ker ga ne potrebujemo vse povsod. Treba se vprašati, želimo imeti obdelano lepo krajino ali želimo imeti zverenjak. Vse to se je treba vprašati na račun česa, a ne? In tukaj so planine, tukaj je naravna dediščina, tukaj je obdelana slovenska krajina, ki jo je treba za vsako ceno braniti in ohraniti. Kmetje trdijo, da je v zadnjem času, še posebej v mesecih, ko se je oblikoval zadnji strateški načrt skupne kmetijske politike, prišlo do izjemnih okoljevarstvenih pritiskov na kmetijstvo. Roman Žveglič pa trdi, da je do tega privedlo dejstvo, da nimamo neodvisnih inštitucij na tem področju. Ja, to je, s tem seveda se lahko strinjamo in na ta način smo seveda se tudi temu v dosedanjem mandatu uprli na zelo različne načine. Eno je bilo, da smo tudi naročili pravno mnenje pri gospodu Pirnatu, takrat skupaj z Zadružno zvezo, okoli teh pun, tako imenovanih pun uredb in so potem seveda se tudi ustavile. Tegač pa kaj je ključno? Ključno je to, da mi nimamo strokovne, znanstvene inštitucije na področju okolja, varovanja okolja in ugotavljanju stopnje ogroženosti
posameznih habitatov, rastlin in tako naprej. Če imamo, ne vem, kmetijski inštitut, ne, ki za te zadeve skrbijo, se pravi, moramo imeti na drugi strani tudi strokovno inštitucijo, kateri bomo seveda lahko zaupali. In to je bo seveda tudi eden ključnih nalog, da se do tega pride. Kajti do sedaj so, tako kot ministrstvo za naravne vire, kakor tudi Zavod za varstvo narave, kadrovsko izredno podhranjene in potem oni se bazirajo na podatke, ki jih pridobivajo posamezna društva, prostovoljci, ki pa v tem svojem delu jim ni cilj in interes ohranjanje naravnih virov, habitatov, zdravega okolja, ampak seveda oni pristavijo piskrček za, to jim je v bistvu posel. Ne? In čim bojo oni ugotovili, da je nekaj zadevo slabo, potem bodo seveda dobili neki projekt, dobili bodo denar in bodo iz tega delali. Se pravi, podatki, s katerim pa ministrstvo za naravne vire in prostor in Zavod za varstvo narave razpolaga, pa seveda niso verodostojni, nihče jih ne kontrolira, če bi tako rekel, ali pa preverja, zato je to seveda ključno, da se to spostavi. Je pa to seveda tudi problem v sosednjih državah, ne samo v Sloveniji, po naših stikih, ki jih imamo z temi sosednjimi državami, z organizacijami, z kmeti, imajo te iste probleme in politiki pa potem tako rečejo, ja, sej tako javnost hoče. Ne? In to je zdaj ta problem, da se seveda je potrebno strokovno z verodostojnimi podatki temu upreti in zato mi nujno potrebujemo organizacijo, ki bo to delala. Tako je torej mnenje list, ki se potegujejo za svetniška mesta na prihajajočih volitvah Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije o težavah, ki se rojevajo na področju med kmetijstvom in naravovarstvom. Veliko povemo, tudi z druge strani. V prvih dneh oktobra bodo potekale 7. volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Najprej bodo svetnike, ki bodo zastopali naslednje 4 leta, 2. oktobra volile pravne osebe, članice zbornice, v nedeljo 6. oktobra pa bodo svoje predstavnike volili kmetje, ki so po zakonu o Kmetijsko-gozdarski zbornici obvezni člani te največje kmečke stanovske organizacije. Današnja nekoliko daljša oddaja pogovorov je predvolilno obarvana, saj smo predstavnike vseh 12 list, ki se potegujejo za mesta v organih Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije povabili, da predstavijo svoje stališča. Kot sem povedal že na začetku oddaje, se je na naše povabilo odzvalo 9 list. V tretjem delu sem jih prosil, naj povedo, kaj bodo storili, da bo v prihodnjem mandatu dosežena enotnost znotraj kmečkih vrst in enoten nastop do oblasti in drugih inštitucij, ki posegajo na področje kmetijstva. Najprej odgovor Romana Žvegliča iz Društva članov sindikata kmetov in liste Roman Žveglič. Glejte, v tem mandatu smo, bom rekel, mogoče tudi zato, ker sem, ko sem bil izvoljen, imel izredno šibko večino. Ne? Vemo, da je bilo prvo glasovanje neodločeno in zato seveda bi moj cilj, pa ne samo zaradi tega, da povežemo se nevladne kmetijske organizacije v enotni blok in potem, se pravi, tudi skupaj delujemo. In to smo cel mandat tudi počeli. Res je, da zdaj proti koncu mandata, potem tudi v luči teh volitev, ko prihajajo, so nekateri zdaj malo izskočili z tega ali pa pokazali neko nezadovoljstvo, vendar v vseh odločitvah, od protestov do protestnih zahtev, so sodelovale vse ključne organizacije, lahko jih naštejem, se pravi Zbornica, Zadružna zveza, Sindikat kmetov, Podeželska mladina, Zveza kmetic, Združenje gorskih kmetov, Zveza lastnikov gozdov, vse te organizacije, tudi Zveza agrarnih skupnostov, smo seveda sodelovali ključno, pripravljali shodišča s zahtevami in tudi z, se pravi, da smo to delovali. To seveda bo potrebno nadaljevati.
Zato seveda ni dovolj samo eden, zato morajo biti vsi. Jaz se moram reči, da se vsem tem organizacijam v preteklem mandatu ali po tem mandatu, ki smo to delali, zahvaljujem za njihov čas, za njihovo voljo, interes. Res pa je, da so seveda vse druge organizacije strokovno šibkejše kot Kmetijsko-gozdarska zbornica, zato je ravno na Kmetijsko-gozdarski zbornici bila ta ključna teža, da je vse to ukvirila v pravne okvire, v strokovne zadeve in seveda tudi na drugi strani pokazala to nepolitičnost organizacije. Tako o enotnosti, torej Roman Žveglič. Barbara Lombar-Virant, nova predsednica Društva Slovenski kmet, o enotnem nastopu pravi. Če bomo z volitvam pridobili možnost vodenja KGSS, bomo vse skupaj oblikovali na način sestanka, ki smo ga imeli pred protestom. Takrat smo vsi skupaj, se pravi predsednik, svet KGSS-ja, kmetijske organizacije, predstavniki kmetov od majhnega do velikega, stopili skupaj in strmeli k enemu cilju, izpolnitvi zahtev kmetov. Na tem sestanku smo bili vsi složen, tako kmetje kot organizacije. In taki sestanki bi se mogli nadaljevati in za te si bomo prizadevali. Skupaj, se pravi, vsi deležniki moramo vzpostaviti transparenten in pravičen okolje, v katerem se bomo lahko konstruktivno dogovorili in nam bo to stalnica. Tako Barbara Lombar-Virant, nova predsednica Društva Slovenski kmet. Peter Vrisk, predsednik Kmečke liste Društva za razvoj kmetijstva in podeželja, pa o enotnosti pravi. Kmečka lista je vsa leta bila dosti pomemben faktor v Kmetijsko-gozdarski zbornici. Vedno smo dosegli kar neko veliko podporo in smo vedno tudi z ostalimi nevladnimi organizacijami lepo sodelovali, tudi s kmečkimi ženami, z podeželsko mladino, z sindikatom, z vsemi ostalimi in seveda sodelovanje zbornice in zadružne zveze je skozi bilo na primernem nivoju. In tu moramo skupno stopati do vlade, do kmetijskega ministrstva in tudi do ostalih ministrstv. Tako to nekega problema ni bilo in tudi v prihodnosti ga ne vidim. Če ravno zdaj vidimo, da je zelo veliko list, vidimo tudi različne poglede na določene stvari, ampak jaz se niti ne bojim, da ne bi to enotno nastopali. Tako Peter Vrisk, predsednik Kmečke liste. Volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije 2024. V tretjem delu soočenja stališč list, ki se potegujejo za sedeže v svetu Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, se ustavljamo ob kmečki enotnosti. Kako na to gledajo v Slovenski kmečki zvezi, bo povedal Žiga Kršinar. Ja, očitno Slovenije nekaj, ne, da nekaterim zelo paše, da smo kmetje razdeljeni. To mene izredno boli. Že zdaj sem bil 4 leta član sveta Kmetijsko-gozdarske zbornice in najbolj me je to bolel, da smo se mi med sabo kregali. Ali smo hribovski, ali smo gorski, ali smo ravninski, ali smo vinogradniki, zelenjadari, živinorejci. Nima veze, mi smo vsi kmetje. Mi smo vsi tisti, ki pridelujemo hrano. In tukaj bo treba odstraniti vse tiste politične želje posameznikov po nekih funkcijah, po nekih rešitev njihovih osebnih težav. Treba bo tudi, se pravi, vsi vemo, kateri so tisti kmečki zdrahari, ki vedno počnejo ene in iste stvari, se pravi, da nas razdeljujejo, da se znotraj svojih sektorov razdeljujemo. Njih je treba odločno odstraniti iz vseh funkcij in jim onemogočiti, da bojo kakršnikoli kandidati za katerokoli funkcijo. Če bi bilo po moje, zdaj nas je bilo 54 v svetu Kmetijsko-gozdarske zbornice, po novem naj bi jih bilo 57, od tega smo bili 4 aktivno kmečko zavarovani. Od 54. Če bi bilo tako, da bi nas bilo od 54, 50 kmečko zavarovanih, bi se mi v pol ure zmenilo vse. A ne? Tako ima pa vsak noter svoje lobije, vsak ima svoje želje, vsak ima svoje potrebe. In to je tisto, kar je treba, jaz mislim, da v novem sestavu paziti in dati glas aktivnim kmetom, tistim, ki kmetujejo in tisti, ki tudi poznajo problematiko kmetijstva. Tako Žiga Kršinar v imenu Slovenske kmečke zveze. Boštjan Slemenšek v imenu Kmečke iniciative pa o enotnosti med kmeti pravi. Poglejte, v prvi fazi je to, da Kmetijsko-gozdarsko zbornico je treba narediti transparentno, da bo delovala transparentno. Svet mora imeti vsaj mesečne seje, ne dvakrat na letno, pa še tiste treba, bi rekel, zaprosi za njih.
delovanje izpostav je treba, bi rekel, še bolj transparentno voditi. Treba je pa tudi zagovarjati, kot Kmetijska gozdarska zbornica mora se boriti za vsakega slehernega kmeta, se pravi za vse sektorje, ne samo za določene posameznike, kot smo do zdaj to opazili oziroma vidimo. Tako da Kmetijska gozdarska zbornica mora delati transparentno in za dobro vsakega kmeta v Republiki Sloveniji. Tako Boštjan Slemenšek v imenu Kmečke inicijative. Dr. Jože Podgoršek v imenu Društva Forum za kmetijstvo in podeželje SDS pa pravi, da je predvsem pomembna povezanost med vsemi kmečkimi organizacijami. Ja, na področju kmetijstva imamo kar nekaj različnih organizacij, zbornica ni edina, imamo še sindikat, potem mlade kmete, zadružno zvezo, drugo zbornico, zbornico kmetijsko-živilskih podjetij in še kopico drugih organizacij. Že v času mojega ministrovanja so se nekatere nevladne organizacije povezale v tako imenovano zavezništvo in sam osebno menim, da je bil to resnično pravi korak in zbornica kot verjetno največja nevladna organizacija, ustanovljena celo po zakonu, menim, da ima to priložnost, da poveže vse nevladne organizacije v neko enotno skupino, poveže v tem smislu, ne da jih združi, ampak poveže, zato da se vsi skupaj borimo za iste vsebine. Je pa ključno, resnično ključno, da bo zbornica v bodoče znala identificirati najpomembnejša vprašanja in tudi predlagati rešitve, ki bodo širše sprejemljive. Torej za čim širšo javnost. Nemogoče sicer najdeti vedno rešitev za vse, ki bi ustrezali čisto vsem kmetijam v Sloveniji, ampak vendarle je potrebno iskati ta večji konsenz. In s tem, ko se bo zbornica resnično ukvarjala s konsenzom med vsemi nevladnimi organizacijami na področju kmetijstva, torej že omenjenimi in raznimi društvi in tako naprej, ki opravljajo izjemno in plemenito delo na našem terenu, pomagajo kmetijam, v tem trenutku sem prepričan, da bo zbornica imela tudi pravo mesto v družbi. Tako o enotnosti med kmeti v Društvu Forum za kmetijstvo in podeželje SDS dr. Jože Podgoršek. Za konec pa prisluhnimo še stališču Kmečkega društva Nove Slovenije. Janez Beja pravi. Veste, sej več ali manj imamo mi precej enoten nastop vse nevladne organizacije in tudi verjetno vse liste, ki kandidiramo v Kmetijsko-gozdarsko zbornico, pri zakonih, ki dejansko velevajo slehernega kmeta. Tu jaz mislim, da so razlike zelo majhne, da ne, ja ne rečem odtenek razlik. Res pa je, ne, kot je strateški načrt in kot so mogoče tudi pomoči po neurjih, tu pa prihaja do razlik in ne znamo se poslušati, ne znamo odločati na osnovi argumentov in predvsem vključevati vsakega deležnika, ki je v znotraj nas kmetov in gozdarjev. In ko bomo to dosegli, da se bomo znali poslušati in da bo znov kdo stopiti korak nazaj, bomo zelo močni tako do oblasti, predvsem pa do vsake vladajoče koalicije bomo lahko zelo trd oreh. Tako Janez Beja iz Kmečkega društva Nove Slovenije. Poslušate Pogovor o. Naročite se na podcast oddaje na radio.ognisce.si. Na letošnjih volitvah organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije se za svetniška mesta poteguje tudi 5 list, ki so prisotne samo na področju ene območne enote Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Vsem sem poslal vabilo, da kratko predstavijo svoj program, da se boste lažje odločali na bližajočih se volitvah, kmetje seveda na tistih enotah, v katerih nastopajo. Odzvali sta se le 2 listi. Rok Sedminek, ki se svojo listo poteguje za glasove na območni enoti Celje, pravi. Obljubljamo, kolikor bomo izvoljeni, da se bomo borili za močno slovensko kmetijstvo, gozdarstvo in pa vitalno podeželje. Predvsem pa je nujno, da je Slovenija zbornica pristopi in zahteva od ministrstva, da naredi strategijo slovenskega kmetijstva, strategijo slovenske prehranske varnosti in pa da skupaj nastopimo
in delava v korist kmetijstva, podeželja in pa državljanov Republike Slovenije, predvsem z vidika, da ohranjamo samo oskrbo, ker vidite danes, ko se zapirajo trgovine, ko se zapirajo podjetja, ko se zapre hlev, tisto kravo nadomestijo ponavadi uvožena hrana iz tujine in to si ne moramo privoščiti v teh časih, ki so pred nami in pa ki se nam dogajajo v bližini. Opozoril bi pa tudi, da je nujno v Sloveniji zmanjšanje birokratskih ovir in pa predvsem v prvi fazi poenostavitev postopkov. Moramo se boriti za ohranjanje delovnih mest, poseljenost podeželja in pa lokalne skupnosti. Na področju mladih kmetov mogoče, da bo več mladih se odločovali, da bo ostajali na kmetiji. Predvsem dolgoletno, to, kar nismo v preteklosti, v 30-ih letih naredili, je nujno zaščititi kmetijska zemljišča, postaviti evropsko primerljive lastninske pravice in pa tudi pravico do kmetovanja definirati, ne, da se soočamo kmetje z novimi težavami, pa ne bo to od naravovarstvenikov ali pa tudi od ostalih, ki se selijo na naše vasi. Pa predvsem kmetijska strategija, ki sem že omenil, ki ohranja raznolikost slovenskega podeželja vsa področja in pa da hkrati tudi zasledujemo cilje te strategije. Mora se pač država odločiti, kaj hoče s kmetijstvom, na kakšen način. Zato podprite našo listo Rok Sedminek za boljše pogoje dela, varovanje slovenske zemlje in pa prihodnost kmetov. Slogan naše kampanje je: zemlja povezuje, zbornica varuje, prihodnost kmetov je slovenska moč. Govedorejci na področju območne enote Ptuj pa so zasnovali svojo listo. Prvi na tej listi, magister Anton Hohler, pa takole pojasnjuje razloge za samostojni nastop govedorejcev z ptujskega območja. Lepo pozdravljene, drage članice in člani Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Vabim vas na volitve 6. oktobra. Naša lista se imenuje lista Antona Hohler in kandidira na območju volilne enote Ptuj. In predvsem zaradi tega smo šli sami s to listo, ker nismo zadovoljni s sedanjim stanjem kmetijstvu. In naša stališča so naslednja. Ostvariti moramo takšne pogoje v kmetijstvu, da bodo mladi radi ostajali na kmetijah. Delovno mesto na kmetiji mora biti primerljivo z ostalimi delovnimi mestami. To lahko uspemo z ustreznimi podporami za investicije v kmetijstvu in še posebej za mlade. Podpirati vse dejavnosti, poljedelstvo, sadjarstvo, vinogradništvo ter živinorejo, ki je tudi največ izgubila z ukrepi, zadnjimi ukrepi kmetijske politike, in sicer tako, da podpiramo tudi ukrepe na trajnem travinju, ki jih praktično ni. Podpirati investicije v urejanje hlevov, tudi hleve s rešetkastim sistemom. Smo apsolutno proti prepovedi reje na rešetkastih tleh. Podpirati vse ukrepe za zaščito proti elementarnim nesrečam, to je toča in pozeba in druge zadeve. Smo pa proti množičnim suhim zadrževalnikom vode, saj je poplavljena krma neprimerna za prehrano živali, tako kažejo naše, kako tudi nemške študije zadnjih poplav. Če pa bodo, naj bodo z visokimi odškodninami, ki nadomestijo izgubo pridelka. Podpirati območja z omejenimi dejavniki, poleg talnega števila nadmorske višine, upoštevati tudi nagib kmetijskih zemljišč v izračunu za OMD. Podpirati tudi gozdarstvo. Živinoreja mora dobiti zopet svoje mesto v kmetijstvu. Zato moramo odločno ovreči vse laži, da je živinoreja krivec podnebnih sprememb, saj je znanstveno dokazano, da je metan, ki ga izločajo prežekovalci, neobstojen v ozračju. Če želite spremembe, potem pridite na volitve in glasujte za listo Antona Hohler. Obkrožite listo Antona Hohler pod številko 4 za svet kmetijsko-gozdarske zbornice in številko 6 za svet območne enote Ptuj. Veliko božjega blagoslova vam želim. Tako kmete in kmetice na ptujskem območju nagovarja k udeležbi na volitvah in prosi za glasove magister Anton Hohler. Poslušate Pogovor o. Naročite se na podcast oddaje na radio.ognisce.si.
In zdaj smo pri koncu. Vse sodelujoče vabim še k kratkemu zaključnemu nagovoru kmetom in kmeticam, zakaj naj volijo prav vašo listo. Najprej hribovski kmet Janez Beja iz Kmečkega društva Nove Slovenije. V Kmečkem društvu Nova Slovenija spoštujemo kmetice in kmete. Se zavedamo, da ste od Kmetijsko-gozdarske zbornice bili velikokrat tudi razočarani in ste pričakovali več. Če pogledamo vse, kdo je vodil Kmetijsko-gozdarsko zbornico v vseh letih, Novi Sloveniji oziroma Kmečkemu društvu Nove Slovenije ta funkcija še ni bila dana. In mislimo v Novi Sloveniji, da je to zadnji čas, da prevzamemo vodenje Kmetijsko-gozdarske zbornice in da dokažemo, da znamo delati dobro in pošteno. Verjamem, da me poznate kot gorečega zagovornika srednjih in malih kmetij, zlasti tistih v hribovskih predelih. Na listah Kmečkega društva Nove Slovenije imamo dobre kandidate, ki so v preteklosti pokazali že marsikaj in dosegli tudi marsikaj. Tako kot sam bom še naprej se boril za vaše pravice in vas ne bom razočaral. In prav tako naši kandidati, ki so na listi Kmečkega društva Nove Slovenije, vas ne bodo razočarali, saj vemo, kaj je trdo delo in kaj je kmetstvo. Zato vas vabim 6. oktobra na volitve in obkrožite listo Kmečko društvo Nova Slovenija. Tako Janez Beja iz Kmečkega društva Nove Slovenije. Boštjan Slemenšek v imenu Kmečke iniciative. Poglejte, mi smo novo ustanovljena organizacija, katera izhaja iz teh vseh slovenskih protestov. Naši člani smo vsi tisti, ki smo takrat se postavili na svoje noge, smo se postavili v celi Sloveniji in so tudi člani, ki so nezadovoljni s trenutnim delovanjem Kmetijsko-gozdarske zbornice oziroma zagovarjanjem nas osebnih pred vlado Republike Slovenije. In mi smo mnenja, da je treba stati na trdnih tleh, se pravi, moramo biti ljudje za vodstvo te naše glavne zagovorne inštitucije, ljudje, kateri bomo stali pokončno z ravno hrbtenico in neupognjeno in ne z uspredjo lastnih interesov. Treba je delati za vsakega slovenskega kmeta, zato še enkrat vas prosim, pojdite na volišče, če želite spremembe, zadnji čas je za spremembe. Volite ljudi s pokončno držo in volite Združenje slovenske kmečke iniciative. Tako na volitve vabi Boštjan Slemenšek v imenu Kmečke iniciative. Kako pa v Slovenski kmečki zvezi nagovarjate k volitvam, Žiga Kršinar? V preteklem obdobju je Društvo Slovenska kmečka zveza bila del konstruktivne opozicije, ki se je trudila za dobro slovenskega kmetijstva. Na našo pobudo so bila ustavljena pogajanja z vlado in na našo pobudo se je tudi začelo z organizacijo vseslovenskega protesta. Kot člani opozicije smo do sedaj imeli ogromno dobrih idej in predlogov, ampak smo velikokrat naleteli na gluha ušesa vodilnih. Naj bo tokrat drugače. Zato vas pozivam, da se 6. oktobra udeležite volitev organe Kmetijsko-gozdarske zbornice in ste s tem del pozitivnih sprememb. Na naših listah so v veliki večini nosilci mladi kmetje, ki so kmečko zavarovani in svojimi kmetijami preživljajo svoje družine. Zato podprite društvo Slovenska kmečka zveza in 6. oktobra vsi na volitve. Tako Žiga Kršinar iz Slovenske kmečke zveze. Naslednji je Peter Verisk, predsednik kmečke liste Društva za razvoj kmetijstva in podeželja. Ja, če se zdaj sprašujemo v množici list in pa v množici kandidatov, zakaj bi nekdo obkrožil prav kmečko listo, mogoče nekaj argumentov. Kmečka lista smo dejansko lista, ki nimamo nobenega političnega ozadja, torej nam se ni treba ozirati na nobeno politiko, takšno ali drugačno, to je ena zadeva pomembna. Tudi smo finančno neodvisni, mi nobenega denarja ne dobivamo od ministrstva ali katerekoli vladne inštitucije, tako da smo tudi na tej liniji neodvisni. Potem pa še to se mi zdi pomembno, imamo izkušnje. Mi nismo od včeraj na tem prostoru, mi smo ustanovili kmečko listo leta 2000, smo kmetijsko-gozdarsko zbornico postavili iz nič, zagotovili materialne pogoje,
funkcije. Mi smo Kmetijsko-gozdarsko zbornico postavili v evropski prostor, kjer je tudi priznana organizacija, zato da mi kar govorimo, ne govorimo na pamet, ampak govorimo iz lastnih izkušenj in lahko pokažemo rezultate svojega dela iz preteklosti. Kadar pa nismo nekako vodili zbornice, pa seveda nismo mogli toliko vplivati. In če nam boste volivci zaupali, sem prepričan, da bomo napravili močne spremembe v tej smeri, da bo slovenski kmet bolj uslišan. Torej, pojdite na volitve in obkrožite za kandidate Kmečke liste. Tako v imenu Kmečke liste, Peter Vrisk. Volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije 2024. V imenu Društva Forum za kmetijstvo in podeželje SDS vas nagovarja dr. Jože Podgoršek. Vse kmete in kmetice vabimo na volitve, ki bodo 6. oktobra, na volitve v organe Kmetijsko-gozdarske zbornice. Preko Društva Forum za kmetijstvo in podeželje SDS smo preko celega leta obdelali okoli 35 okroglih miz, kjer ste nas lahko spoznali, kjer ste videli naše prioritete, našo vsebino, in zato vas vabimo, da nam zaupate svoj glas. Torej, na volitvah prosimo, obkrožite Društvo Forum za kmetijstvo in podeželje SDS z našo obljubo, da bomo spoštovali vašo vsebino, ki ste nam jo podelili na teh okroglih mizah, in da se bomo poskušali zauzemati za vse pereče izzive, ki nas v prihodnosti na področju kmetijstva čakajo. Tako k volitvam nagovarja dr. Jože Podgoršek iz Društva Forum za kmetijstvo in podeželje SDS. Društvo Slovenski kmet in predsednica Barbara Lombar-Virant. Spoštovane kmetice in spoštovani kmetje, vaš glas je ključen za prihodnost slovenskega kmetijstva v nedeljo 6.10.2024. Kako so vodili dosedanji predsedniki, smo videli. Če želimo spremembe, bo potrebna nova energija, novi ljudje, mladostna energija, Društvo Slovenski kmet. In vsega tega imamo v našem društvu in pa predstavnikih, ki kandidirajo v obilju. Delali bomo skupaj na vsebini za dobro kmetov. In še to, za dobro kmetov smo naš program nesli tudi na trg Svetega Petra v Vatikan in tam prosili za najboljši izid za kmeta. Vabim vas, da obkrožite našo listo Društvo Slovenski kmet in skupaj verjamem, da bomo zgradili boljši jutri za vse nas kmete, ker nam je mar in drugače bo. Tako Barbara Lombar-Virant, nova predsednica Društva Slovenski kmet. Za konec pa še vabilo iz ust Romana Žvegliča v imenu Društva članov sindikata kmetov in liste Romana Žvegliča. Vse naše člane Kmetijsko-gozdarske zbornice seveda pozivam, da gredo na volitve in da se seveda odločajo po svoji vesti in po svoji pameti. Ključno, zakaj voliti Društvo članov sindikata kmetov in listo Romana Žvegliča, je to, kar smo že dosegli v preteklosti, v tem mandatu, se pravi, da smo z vlado eno in drugo izpogajali skoraj 400 milijonov dodatnih sredstev za kmetijstvo v strateškem načrtu in smo bili seveda ena redkih držav, ki smo povečali sredstva, da smo omejili investicijska sredstva na 800 tisoč evrov za vse subjekte, se pravi tako za delniške družbe v celem mandatu, da smo uvedli tudi že eno prvo stopno degresije za velike kmetije in jih prerazporedili na prvih 8 hektarjev za vse kmetije, da bodo seveda sredstva za OMD plačila ponovem zopet izvzeta iz dohodnine in po drugi strani v prihodnosti, da držimo to strokovno, nepolitično organizacijo, da je ne prevzame politika, ampak da jo je v kmečkih rokah in z glasom za Društvo članov sindikata kmetov in listo Romana Žvegliča skupno listo, seveda bo to tudi bilo. Tako Roman Žveglič. Naj spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci današnjo predvolivno obarvano dajo pogovor o končam z besedami blaženega Antona Martina Slomška, ki je že v svojem času rojake nagovarjal k odgovornosti. Ne bodite zaspani za svojo srečo ali nesrečo, ampak odprite oči, oglejte si dobro in pomislite, koga boste volili.
Izvolite ljudi po Božji volji, modre in pravične, srčne in resnične. Kdor preveliko obeta, malo izpolni. Izberite si ljudi po njihovih dosedanjih delih, kako so se med vami do zdaj nosili in kaj dobrega storili. Kakor si boste postlali, tako boste ležali. S temi besedami blaženega Antona Martina Slomška vas v nedeljo 6. oktobra, torej vse članice in člane Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, vabim na volitve in k modri izbiri mož in žena, ki bodo to najpomembnejšo kmečko-stanovsko organizacijo vodili v prihodnih 4 letih. Predvoljivno oddajo sem pripravil in vodil Robert Božič, za tehnično izvedbo je poskrbel Matej Kržišnik. Veliko povemo, tudi z druge strani.